Sami, gospodje reporter Milan Semprno, na sledi resnice, kot ste verjetno že zasledili, slovenska vojska prodaja svoje stare odslužene tanke pred nabavo novih in zato sem se odločil, da preverim stvari iz prve roke. Ta trenutek sem tukaj v Mariborski vojašnici, kjer je bila kar velika tankovska enota in ob meni je stotnik Kirbiš. Dober dan, stotnik. Dober dan, ja, tako ste rekli, posodabljamo opremo, treba se starih stvari rešiti. Tanki so stari, še iz prejšnjega obdobja, iz prejšnje vojske in pač prodajamo, ja. Kdo pa so kupci teh tankov? Ja, zdaj totalne gužve nimamo, ne, en se je prodal, koliko jaz vem, sicer pa zdaj vseh podatkov vam ne smem povedati, ne. Predvidevam, da so to vseeno kake vojske ali oborožene enote. Jaz tudi, ja, pa upam, tak. Ja, dobro, smrt fašizmu za tank sem tu. Prosim. Tanke bi pogledal. Kak tanke? Ja, tanke prodajate. Made papir, kak ste sploh prišli sem? Ja, noc sem prišel pri vratarnici. Odprto je bilo? Ja, ne, rekel sem, da tank kupujem, pa me pusto. Prvo, kad ste normalni, vi, kad če bi zdaj neki terorist, vi bili, pa bi tu zdaj celo vojašnico okupirali. Tebe več ne je bilo, če je bil. Sve te jaz prijem sebe sot not. Jaz sem tudi vojski bil. Ki imamo to tanke? Po čem je to sploh, kak je to zdaj? Čute, ni to prodajalno rabljenih automobilov, to je malo večja stvar. Ne morem jaz zdaj brez dovoljenja ministrstva vam tanka kazati. Ja, po čem je to? Ja, prvi se in edini se je prodal za malo manj kot 900 tisoč evrov. 900 jurjev? Pa to naoružano ali... Kaj ste vi, predstavnik koga? Mislim, če to za vojsko polo stane, tako se rekli naoružano, ja? Ja, imam jaz vojsko svojo. Na pobrežju imamo armijo. Mi ne. Zdaj jaz ne bi to kupil tak, ne, da bi samo cvililo, pa nič od tega, ne. Če ne druga bi, se veš, za veliko noč pa to bi že vrezali, malo, ne. Kaj bi ti vrezal, pa kaj si normalen? Ja, če imaš tank, te more biti tank, veš kaj ti hočem reči. Ja, pa če imaš tank, moš biti vojska, ja? Ja, pa vse imamo mi na pobrežju, ti pravim. 30 nas je. Pa le fajn tu pa tam proti Avstriji malo spari, da jih, ne? Opomniš, da smo mi zgradili. Štras, Leibnic pa to. Koliko te ima prevoženih, to kaj? Kaj si normalni, ti? Kaj bilo kaj ruke na to ali ne karambolirano? Vojak Klemenčič! Odpeli totega, odpeli, prosim ga ven. No, tak preprosto, vseeno mogoče ni, kot si razlaga ta gospod, to je bila še ena resnica, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Kaj je za varovanjem?